epizodu na Fak smo se učili, da je največji dosežek za znamko ta, da vse podobne izdelke imenujejo po njej. In pri avtih mi v bistvu pade na pamet samo ena – Jeep. Ker nekako navadili smo se, da vse terenske avtomobile, no ali pa celo vse avtomobile, ki so malenkost bolj oddaljeni od tal, imenujemo Jeep. Ok, jaz ne, ker se to res ne bi spodobilo, ljudje pa, a voziš Jeepa, potem sprašujejo. Ne, terenca znamke, no se ni važno. Čeprav, jaz pa zdaj res vozim Jeepa. In to po terenu, in to brez težav. Ta ameriška znamka je prave klene terence ponujala že v času druge svetovne vojne, no kdor je gledal serijo MASH, jih je lahko videval tudi tam. Meni je totalno všeč, ker tudi v teh bolj pomehkuženih časih znajo ponuditi prave klene terence. Kot ste na primer Wrangler, pa Gladiator, s katerim sem se ravno kar pripeljal. Ta dva avta sta si v bistvu med sabo zelo podobna, največja razlika je, da je tale pick-up, ta pa pač ne. So se pa že zdavne prilagodili in ponujajo tudi bolj umirjene avtomobile za vse tiste, ki ne pričakujemo, da bo jutri prišlo do svetovne apokalipse in bi se v službo radi peljali na malo bolj udoben način. No in tukaj prijete na vrsto Kompas in pa Renegade. Kompas je tale umirjen križanec, ki seveda nudi nekaj terenskega renomeja znamke, ampak se trudi ugajati čim širšemu krogu kupcev, zato je najmanj poseben od vseh, če se tako izrazim. Je poln sodobnih sistemov, ima Jeepov pedigre, ker izgleda kot pomanjšan Cherokee in ima 7 reš na maski. Ja, tudi to je ena od značilnosti znamke, če slučajno ne veste. Sedmica je spredaj prisotna povsod, ker pogledajte te tri avte, a ni očitno. Renegade lahko preštejemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, tudi tukaj drži. No, Renegade je meni všeč že zaradi imena, ker me spominja na serijo, kjer je Renegade oziroma odpadnika včasih igral Lorenzo Lamas. Vam je pa najbolj všeč zaradi teh ostrih linij pa pokončne maske, ker pol izgleda bolj resno. Ampak, znotraj je čisto kultiviran in med vožnjo ni naporen. Dajmo reči, da je to super avto za vse tiste, ki bi radi izstopali z obliko, pa hkrati nočete, da je vaše vozilo ozko uporabno in da ni za vsak dan. Renegade je prijeten, evo, tudi fajn izdelanje, motori so lahko švoh z litrom prostornine ali pa močnejši hibridni z 1,3-litrskim motorjem in 140 oziroma 176 kW moči, to 240 koničkov, da ne boste računali. No, tudi 1,5-litrski hibrid je na voljo, tisti ima pa 97 kW moči. Hočem reči, tudi Baby Jeep je še vedno samozavesten pri izgledu in obenem povsem kultiviran, da se znajde tudi v mestu. Ali pa, če bo naokoli treba prevažati družino, čeprav za tisto bi raje priporočil malo večji kompas. Po svoje je kar hecno, da me pri tej celotni paleti mikata najbolj brutalna stroja, torej Wrangler in Gladiator. Tale v bistvu še bolj. Lansko leto smo se poleti vozili skozi mesto s takšnim brez strehe in brez vrat in je bilo super. Čeprav vem, da bi njegove vrline izkoriščal zelo, zelo redko in bi me veliko večkrat motila njegova neokretnost in robustnost, ga vzamem takoj. No, za tiste, ki imate bolje pošlihtan v glavi, imajo pa druge modele. Tudi z električnim predstavnikom, da ne boste mislili, da so zaspali na tem področju. Evropski avto leta 2023 je namreč model Avenger, prvi povsem električni Jeep. Zelo zanimiv za pogled in ga vzamemo na test takoj, ko pride k nam, da vidimo, če je v njem ostal kaj Jeepa. Jaz pa zdaj z enim od teh treh domov. Zunim.